Državni zbor je ta teden podprl zakon o davčnem potrjevanju računov, ki z 2. januarjem uvaja tako imenovane davčne blagajne pri poslovanju z gotovino. Gre za obvezno potrjevanje računov po elektronski pošti, s katerim si država obeta 50 do 100 milijonov evrov izplena. A davčnim blagajnam niso vsi naklonjeni, saj za zavezance podjetnike to pomeni spet dodaten strošek. Več o tem pa v nadaljevanju s predsednikom Soboške obrtno-podjetniške zbornice. Vlado Mandić, pozdravljeni v našem studiju. Kot sem dejala, uvedba davčnih blagajn pomeni ponovno dodaten strošek za podjetnike, a vlada s tem ukrepom želi zmanjšati sivo ekonomijo. Kakšno je stališče podjetnikov? Pravite, da stališče podjetnikov in tudi naše območne obrtne zbornice, zbornice Slovenije, je dejansko proti temu. Če vzamemo, da smo te davčne blagajne že uvedli pred 2 letoma, kjer smo pač mogli jih dejansko kodirati, da ne moreš zbrisati računa, spremeniti računa, kaj takega se reče, da smo nekak že nastavili na davčne blagajne in da smo se pač tega držali in da se v tem času tudi nabralo več DDV-ja, to je tudi podpredsednik vlade priznal, da se je nabralo približno okrog 100 milijonov evrov in danes so zopet prišli do tega, da pa še hočejo še nadgraditi to za neke davčne blagajne, da bomo pač povezani z VURS-om, ki bo nas pa sledili, če izdajemo račune ali ne. No, tukaj je tudi ta vezana knjiga računov. Tu je tudi zdaj prišla nakladno vezana knjiga računov. Po eni strani predsednik vlade govori, da ne bo dvignil davka, da ne bo obremnil malega gospodarstva, po drugi strani nam pa nalaga dejansko vse večje obveznosti, kateri mi sami pač nismo zmožni izvesti, ker naši obrtnici in obrtniki pač se ukvarjajo s svojim poslom, ne pa s tem. Morajo najemati razne programere, servise in če tako rečem, danes eden z 2 zaposlenima že tudi računovodski servis mora imeti, ne more samo vladati računovodstva. Tako smo daleč pripeljali v teh letih našo davčno zakonodajo, tako da moram reči, da to zdaj že duši malo gospodarstvo, katero je pač dejansko gonilna sila v Sloveniji, tudi v Evropi, če zamemo svet Evrope, daje ogromno denarja za razvoj malega gospodarstva, zatega, ker sami tudi vejo, da je malo gospodarstvo gonilna sila. No, davčne blagajne, kot smo povedali, to pomeni dodaten strošek, tudi internetna povezava bo morala biti vse povsod omogočena tako rekoč, kar nekaj stroškov. Ja, to moram povedati, da jaz ne razumem, marsikateremu poslancu smo razložili, tudi marsikateremu ministru smo razložili, da to ni tako enostavno. On reče, vse imate, vse posedi internet. Ja, imamo. Ampak so poslovalnice po Goričkem ali tudi Murski Soboti, moram povedati, ker ne rabijo interneta svoje poslovalnice. Kaj bo en čevljar z internetom in tako naprej? In dejansko mora se napeljati internet, pol ima mesečni strošek za internet, pol vzamemo nove programe, servisere, gor dol. In on je rečil, vse ta blagajna bo stala 200-500 evrov. Ja. Ostali stroški bodo prišli na 1000 evrov. Če vzamete, da je 50 000 dejansko SP-je v Sloveniji, ker toliko in toliko, zdrževanja na mesec toliko in toliko. Lepo vas prosim, davčni urad pa ne da, koliko stane ta njihov program. Danes še preberete notri, da ne morejo izdati, koliko stane program, zaradi tega, ker še ni potrjen, da je ali pa ni. Kdo je vse te elaborate delo, kdo je vse te stvari delo, katere fakultete so se zopet presesale, dejansko, da so to za davčni urad naredile. Mi plačujemo po ene strani, oni pa te elaborate plačujejo, konc koncu pa plačamo mi to, konc koncu pa plačajo vsi državljani in državljanke, ker, lejte, marsikateri bo mogel dvigniti ceno svojih storitev, da pokrije te zadeve. In tu se jaz ne strinjam s tem, ker če vzamemo tako, do zdaj ne izdaja računov, tudi s to blagajno ne bo izdajal računov. In to se enkrat treba priznati, da je resnica to, da treba pač vložiti sredstva in delo, da ozvestimo ljudi, da morajo vzeti račun, da prosijo račun, da zahtevajo garancijo, da brez računa ne dajo določene stvari delati in ko bomo to imeli, to lahko izvedemo čisto normalno. No, z novim sistemom so tudi kazni velike, tako za tiste, ki ne izdajajo računo in tako za tiste, ki računo ne vzamejo. Pravzaprav govorimo tudi o sankcijah. Ja, zdaj, če ste včeraj poslušali, kazni za tiste, kateri ne vzamejo računa, so zmanjšali na 40 evrov. Na 40, ja. Kazni, kdo pa ne izdaja računov, so velike, se strinjam, naj bodo.
S tem se čisto srinjam. Mi smo kot obrtniki in obrtna zbornica smo proti črni ekonomiji. Zato smo pa tudi dali predlog, da vsak račun naj šteje. Ne? Da to pomeni, da se ti nabereš toliko in toliko računov in na koncu leta, ko plačuješ dohodnino, predložiš tiste račune in si pač mora tisto nekaj iti v olešavo. S tem pa se tudi proračun bolj napolnil. S tem, da pač mi na davčnem uradu zaposlimo toliko in toliko ljudi, da bodo to kontrolirali in da vložimo desetine milijonov evrov v ta sistem, katerega pač primerjamo z Hrvaško. Sam nobene ni povedal, da na Hrvaškem so znižili DDV s 25% na 13%. No, tudi zato je nastala ta razlika. V obrtnem podjetniški zbornici se pravzaprav zavzemate za uvedbo nižje davčne stopnje in ne uvedbo pravzaprav teh davčnih blagajn. Vedite, 22% DDV je dejansko že zgornja meja, ko sprejemo skosne. Ampak apetiti naše države in naše blagajne so take, da pač je to vedno premalo. Ne? Jaz se bojim, da za 22%, ne glede, da vlada obljublja, bodo zopet nekaj našli, da nas bodo zopet z nekaj nadavčili. Ker, mislim, nekje morajo jemati in najbolj enostavno je jemati malim. Zato, ker malih je veliko, mali ne morejo zagroziti z odpuščanjem nekih ljudi ali gor dol, kot en večji subjekt, naprimer, en Revoz lahko diktira, kaj hoče, naprimer, ali pa eno Gorenje lahko diktira, kaj hoče. Mi mali pa dejansko ne moramo iz tega, ker smo preveč razdrobljeni. Zdaj smo združeni, ampak nimamo take moči. In to, po mojem, imam občutek, da vsi se dobro zavedajo. In tudi, če vzamete ostale zadeve, kot če ste včeraj slišali, je parlament sprejel, da kmetijski subjekti ni treba več voditi davčne knjig. Ne? Da je to za njih obremenitev. In pa povejte, en kmet z 50 hektarji ali pa 30 hektarji zemlje predela toliko kompirja, paprika in prije na tržnico v Murski Soboti prodajati, se pravi, onda več ne rabi davčne blagajne, če jim ni treba voditi davčne knjig. Da pa če njim to otežuje delovanje na kmetijstvo, ne vem, nam pa dejansko nič ne otežuje. Meni se zdi, da nas država bolj drži in moram povedati, to je tudi odraz, da vse več naših ljudi odpira firme v Avstriji. Moram povedati iskreno, da hvala Bogu, da smo blizu meje in tudi vse več naših mladih, namesto da bi ostajalo doma v naših proizvodnjah in da bi razvijalo naprej, se dejansko gre čez v tujino in tam začne delati. In če se naši politiki tega ne zavedajo, imamo 67 poslancev za Pomurja, moram povedati, regresni zahtevek, ko sem jih vprašal v Murski Soboti na območju obrtne zbornice, niso vedeli, kaj je regresni zahtevek. Regresni zahtevek je to, če se meni delavec poškoduje na delovnem mestu, me bolnica lahko iztoži za njegove operacije. In zato se tudi borimo, da ne bi bil ta regresni zahtevek, ampak to nobere ne presliši. Imel sem občutek, da mislijo, da delavci zahtevajo regres, pa jim in očem zati regres, a ni res. Regresni zahtevek je dejansko, da nam zaračunava zavarovalniška blagajna vse te usluge, katere se pa zgodijo na naših deloviščih, za katere imamo tako lahko zavarovane delavce, za katere vse skupaj imamo še zahtev, regresni zahtevek. In tu se tudi zopet nobene nagane. In s temi zadevami vam moram povedati, da dušimo podjetništvo in obrtništvo. Jaz vam garantiram, da bo vsaj v naši zbornici vsaj nekaj obrtnikov dalo brdol. Jaz ne vem, kaj bodo delali naši članice in člani z domače umetne obrti, kako bodo oni delali lončarstvo, medičarstvo, ki imajo po 7-8 stojnic dejansko na enem sejmu ali pa v eni cerkvi in bodo mogli imeti 8 ali pa 10 blagajn davčnih in mislim, da to ne bo šlo. Se vam zdi, da bo z januarjem postala ena velika zmeda, pravzaprav poskusno obdobje se začne že decembra letos. Kaj menite, se bo dogajalo? Smo povedati, da bo to kar ena velika zmeda. Ker prvo se bodo pojavljale razne firme cele Slovenije, ki bodo ponujale vse te programe. Če tako vzamemo, mi smo, naj nam dajo davčno blagajno, samo naj država to plača. Naj najde izvajalca teh programov, naj te izvajalce plačajo, naj nam pošljajo, jaz sem takoj. Mi bomo zaprli za 2 dni naše prodajalne, najprej pa ne izmontirajo in naj to država plača. Zdaj bomo pa mi imeli na trgu 50
proizvajalcev ali pa programerjev. Vsak bo imel svojo finto, odgovarjal ne bo zopet nobene, ker odgovarjaš ti. Denar se bo pobral, zmeda bo tako in tako. Povejte mi, kaj bo delal eden Interšpar, ki ima v vsakem objektu 30 blagajn. Ne vem, kako bo donega, en Merkator, Tuš. Kaj bo delali poštarje? Bodo poštarje vzeli v izjemo ven? Vse poštarje nosi okrog denar, po Goričkem morajo dati denar, pobrati denar. V zakonu piše, da delovanje z gotovino moraš imeti davčno blagajno. Bodo sabo nosili davčno blagajno, ali ne vem. Lejte, ali mislite, da bo to v redu? Bomo videli takrat, ko se bo zares to začelo, sicer pa najlepša hvala za vse povedane informacije in za obisk v našem Jaz bi samo še dodal, upajmo, da bo danes državni svet dal veto na to in upajmo, da potem veto, da se bodo poslanci, kateri živijo pač dejansko z proračuna in da se bodo zavedali, kaj to prinese in upam tudi, da bo enkrat ko bodo čez eno leto ugotovili, da te davčne blagajne niso prinesle 100 milijonov evrov v davčno blagajno, kdo bo odgovarjal? Pa bodo zopet vsi ti poniknili in delali naprej, mi bomo pa to plačali. Hvala lepa. Prosim.